Veliko pozornost moramo posvečati odpiranju penečega se vina, ker se moramo zavedati, da je v vsaki steklenici, posebej, ki je narejeno po klasičnoj metodi, je 4-4,5 atmosfere. To je zelo velik pritisk, če pomislimo, da je v pneumatiki velikega dvojnega avtobusa v Londonu kakšnih 6 atmosfer. Zelo hitro lahko koga poškodujemo, zato, ko bomo odpirali, vedno se malo obrnemo stran od prijateljev, od gostov, od ljudi, katerim hočemo postrežiti to vino. Na pravilen način sommelier odpira z nožkom, na isti način kot mirno vino, vi doma lahko vzamete trakec, pa odprete steklenico. Zarežemo potem bolj debelim delom steklenice in zapremo, damo stran, pokrov in odvijemo žico, ki je za dodatna zaščita. Zdaj, ko odpiramo, držimo prst na zamašku, obrnemo se stran in v tem primeru obračamo steklenico in trdo držimo, čvrsto držimo zamašek. Ko smo odprli steklenico, vedno preverimo tudi, če je pravi zamašek. Odličen zamašek, lepo diši. Zdaj, ker se vino peni, normalno je peneče vino, je kozarec za peneče se vino edini, ki ga lahko vzamemo v roko. In ga držimo pod 45 stopinj, enako kot steklenico, in počasi nalivamo, drugače bi bila pena čist do vrha. Počakamo, da se še malo pena poleže in potem dolijemo. Tako malo obrnemo, nič ne bo kapljalo in kozarec peničega je pripravljen.